Zdravo, jaz sem Toni in vi poslušate Radioaktivno. Toni, v moji družbi, v družbi oddaje Radioaktivno, zdravo po kar nekaj časa. Lepo zdrav. Kje si bil oziroma zakaj si bil glasbeno odsoten nekaj časa? Predvsem zaradi, bom rekel, te ene posebne situacije in to je korona. Takrat pač enostavno je vse padlo vodo, takoj ko je bil ta lockdown, a enostavno ni bilo do menih možnosti, bom rekel, da bi svoj EP takrat predstavljal. Zaradi tega sem tudi mogoče izgubil malo, bom rekel, voljo, ni bilo neke motivacije, vseeno pač človek vloži ogromno nekega časa, truda, potem pa se zgodi to, niti vseeno, no. Tako da vmes sem se mogoče fokusiral na neke druge stvari, potem pa zdaj pa evo, po 2 letih pa pol, mislim, da je bil kar čas že, da nekaj mogoče spet izdam. Čeprav ena polovica mene, moram reči, da vseeno je bila na tisti točki, ko je rekla, ne vem, če bi še mogoče ustvarjal, če bi še spok delal glasbo, druga polovica pa je pač potem prevladala in pač vseeno sem pisal komade, vseeno sem ustvarjal in evo, zdaj sem tu na radio. Na zadnje sva se srečala, kot si prej omenil, tvojem EP-u. Tako je. Ja, od tega že kar nekaj časa nazaj, pa tudi mogoče, niti nisem imel neke take priložnosti takrat, da bi ta EP mogoče v neki meri predstavili ljudem po Sloveniji z raznimi nastopi. Zato pač definitivno bom poskrbel, da bo tokrat drugače, pa da dobim čim več nekih nastopov, da lahko ljudem predstavim tudi komade odprej in pa seveda ta novi singl. Ob tebi si naslovil novo skladbo. Tako je, ob tebi bistvu lahko rečem, da je spet bila moja muza, moja punca Lejla. Ona me navdihuje veliko krat in pač ob tebi en tak poklon ljubezni, bom rekel. In tudi ta komad je mogoče malenkost drugačen, kot pa so me ljudje vajeni, ne? A je vseeno bolj bendovski, da temu rečem. In tudi ja, od nekde sem si tudi že želel imeti nek bend. In se mi zdi, da je to mogoče neka prava smer. Takrat sem se mogoče še iskal, ker se spomniš, je bil naslov Sebe iščem. Zdaj pa se mi zdi, da grem res v tisto tako smer. Pa tudi, tako bom rekel, zelo rad eksperimentiram. No? Nisem človek, da bi se mogoče omejeval z nekim žanrom. In pač zdi se mi prav, da eksperimentiraš in raziskuješ. Je dobro. Boš potem oziroma si že sestavil bend ob sebi? V bistvu tako je. Zdaj nekatere te muzičarje že imam, mreko, na stand-by-u. Takoj, ko pač nek, mreko, prvi večji špil, se bomo aktivirali in pač šli v studio oziroma pač prostor z vajo. In zvadili tako treba, da bo pač to prav prezadeva. Ne? Kaj ta skladba je bolj kitarsko-rockerska? Tako je. To je vseeno bolj rock komad kot, mreko, tisti pop, R&B, kaj sem delal prej. Zato vseeno je potreben bend, če hočeš neko live izvedbo. Ne? Te potem tudi zanašal drug glasbeni žanr, bolj v rock? Jaz se pravim, nerad se omejujem, rad ustvarjam, kar v nekem trenutku čutim, kar mi je dobro, kar mi nekako dela, tisto pač enostavno delam. Zdaj, če bo to rock naprej, definitivno bo to bolj bendovsko. No? Ob tebi je po naslovu sklepajoč ljubezenska skladba? Tako je, ja. Ob tebi je pravzaprav tak nek poklon ljubezni v dvoje. To je to, no, pač dva se imata res rada. Pač lepo je enostavno, če imaš nekoga ob sebi, no, tak bom rekel. In jaz imam to srečo, da imam svojo boljšo polovico, ki je pač ob meni. In marsikdo se bo tudi verjetno našel v tem komadu, no. Videospot pa nasproti tega je bolj industrijski, ker pa ni toliko ljubezni. Ja, videospot je vseeno mogoče bolj, bom rekel, temačen. Čeprav ne bi se mogoče toliko obremenjeval s tem, v bistvu sem želel sam narediti nekaj, kar je mogoče malo bolj umetniško. Želel sem se tudi, da se ful igramo s temi lučmi, da je malo dan, noč, ker tudi v samem začetku komada pač govorim o tem, da se zbudiš, potem pa greš v noč in to je potem nek tak preklop. Drugač pa ja, no, vsak si ustvari svoje mnenje. Nova skladba bo kmalu v našem etru, glede na to, da si sedaj ustvarjal, lahko potem nove izdelke pričakujemo tako na določeno obdobje. Definitivno bo tokrat drugače. Doskrat se je zgodilo tak, da sem precej zaspal, da ni bilo neke te konstante, da bi konstantno dajal nekaj od sebe. Vse so bile neke ideje, ampak to je bilo vse tako mogoče, kak je refrenček, pa kaj, nič kaj tako mogoče, malo bolj resnega. No. Zdaj pa imam kar enih par idej, rekel, kar konkretno narejenih. Za naslednji komad sem že sicer razmišljal, da bi to bilo mogoče tam kakega januarja, februarja. Do takrat pa ja, je v planu, da se
čim bolj spromovirati ta komad, čim bolj tudi predstaviti ljudem, da dobim tudi čim več nekih nastopov, ker pač ta feeling, ko si na odru, pa ko te ljudje pridejo podpirati, poslušati, to je pač nekaj najbolj norega. No. Skladbo bo sedaj poslala tudi našim poslušalcem, zato Tone, beseda je tvoja, da jo pospremiš na pot. Ja, rekel bom tako. Prepričan sem, da se bo marsikdo našel v tej skladbi. Želim vam prijetno poslušanje in hvala Radio Prlek, da ste me ponovno imeli ob sebi. Vsak dan, ko se zdanim, prebujam se od premoči, ko žarek zažariš ob meni. V objemu znajdem se, poljub sledi, spet zažari, moj plamen zagori ob tebi. Nizo sanje, vse je lepš, sva se našla. Vedno si tam, kada rabite, jaz dam ti vse. Kadar sanjam, leševa v svojem svetu, vso da sva jaz in ti, da se ne konča. Stavo zginu vsaka samota, oči očaro vsaka lepota, ljubi me in pusti, da duši poveta si. Stavo zginu vsaka samota, oči očaro vsaka lepota, ljubi me in pusti, da duši poveta si. Ne spim, jaz vidim te, ko zamižim, pričara se spomin po tebi. Ob dežju pleševa, jaz te vrtim, ti se smejiš, ko te notihava naj traja. Nisto sanje, vse je res, sva se naš. Usoda sva jaz in ti, da se ne konča. Stavo zginu vsaka samota, oči očaro vsaka.